Gospe in gospodje, o propadu vrednot, o katerem se govori, ko zadovoljijo le hipni plehki fiksi, ki jih takoj ni več, ne pa sile in napetosti, ki te dvigajo in trajno polnijo, pa ni dvoma, da dve vrednoti še obstajata. To sta denar in uspeh. Uspeh, kakršen koli že je, in denar, če tudi še tako umazan. Če si neuspešen, ne veljaš nič. In če nimaš denarja, si isto, ter še živeti ne moreš. Ljudi pa, ki niso uspešni in nimajo denarja, je veliko. Vendar zato lahko sami niso nič krivi. Lahko so celo žrtve. A tudi ti ljudje imajo pravico živeti. Imajo pravico, da v njihovo dušo posije kak sončni žarek. Niso vsi geni ali veliki talenti. Nimajo vsi dobro plačanih poklicev. Niso vsi pokvarjeni ali lopovi. A bi tudi nesrečniki radi užili kaj lepega. Mnogi ne morejo zlesti na zeleno vejo prav zaradi drugih, ki so se kaj vrednega krivično polastili, ter hočejo več in več in morajo zato denar odžirati prvim ali pa ga enostavno pokradejo. Za nesrečo mnogih je kriv kapital s svojimi lastniki, ki jih usli po njegovem grmadenju ne ustavi nobeno trpljenje. Sem spadajo brezposelni, prekarni delavci in izkoriščanci z obijavsko nizkimi dohodki. Tu so ljudje, ki jim kljub pridnosti, trudu, finance obračajo hrbet. In ali so zato, ker pač nimajo sreče ali niso barabe, dolžni crkavati? Ne. Zaradi povedanega mora pokazati politika, koliko je v hlačah. Politika, katere naloga je prav skrb za dobro vseh. Eno od takih dejanj bi bila uvedba temeljnega osebnega dohodka, za katerega se po nemškem špiglu zauzemata že dve tretjini Evropejcev. Denar za to ni problem. Le svet kot voljo in predstavo se mora ubogati.